Drage gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni v tokratni oddaji Report, kjer bomo znova govorili o dogodkih, ki prihajajo oziroma se dogajajo. Ker pestro bo te dni, predvsem tudi konec tedna. No, začenjamo pa z praznovanjem praznika v mestni četrti Tabor. Več o dogajanju nam bosta povedala predstavnika mestne četrti. Torej, moji druži, lepo pozdravljam predstavnika mestne četrti Tabor, torej predsednik mestne četrti, gospod Vitor Zečič in pa podpredsednik. Dobar dan, Borut Cerkvenič. Dobrodošla. Torej, kar pestro je že menda od 5. maja, praznujete v mestni četrti Tabor, veliko prireditev se je že zgodilo, no kar nekaj pa je pred nami. Pravzaprav, kaj vas še čaka? Bistvo, če jaz začnem, ker gre pač za prireditev, ki je neposredno jutri. To je velika gasilsko reševalna akcija v naselju Bumerang. V bistvu gre za prikaz izvedbe takšne akcije ob možni nesreči oziroma požaru. To bo reševanje ponesrečenega stanovalca iz 10. nastropja, požar v 9. nastropju. To bo tudi vodena akcija z strokovno razlago z strani poklicne brigade, ki neposredno sodeluje v tej akciji, reševalni vaji in akciji, in pa dva prostovoljna gasilska društva, Studenci in Radvanje, ter policijska postaja 2 in reševalna enota. Gre za kar pomembno aktivnost, ne? Da jo prikažete, namreč na tak način vključite tudi stanovalce tam. Zakaj ste se odločili za to? V bistvu je to ena nadgradnja tega predloga oziroma pobude, ki sem jo že predlani v strategiji opredelil in seveda z pomočjo kolega v Boruta v mestni četrti dala kot predlog mestni občini za prometno in infrastrukturno celovito ureditev stanovanjske sosedske Bumerang, ki je bila zgrajena leta 1960, tam nekje do 63. leta je bila grajena sam Bumerang, ostali bloki pač tam do 65. 66. leta, ki so v neposrednji bližini, to je Celska in Framska. Je problem te utesnjenosti in prevelikega oziroma velikega števila vozil in premalega števila parkirnih mest posledično. S tem hočemo pokazati in dokazati, da na kakšne težave se naletijo naše intervencijske službe. Predvsem tu mislim na reševalno službo in pa gasilce pri takih problematičnih sosedskah. Mislim, da je sosedska Bumerang ena najbolj problematičnih glede te utesnjenosti v Mariboru. S tem upam, da bomo pokazali in dokazali potrebo po tej prenovi. Zagotovo. Se pravi, za vas je to zdaj na nek način veselo dogajanje, kjer ste vključili tudi malo izobraževanja, malo pač tudi problematiko, s katero se soočate. Pa vendarle, kakšen čas je torej zdaj obeleževanje tega praznika mestne četrti Tabor? Mogoče, gospod? Ja, to je, mislim, vsako leto praznujemo praznik mestne četrti Tabor. S tem, da največji, tako da je že rekel predsednik, je bilo v začetku meseca, ko smo pač imeli te otroke. Ne? Zdaj pa se praktično zaključuje najprej z to reševalno gasilsko vajo. Pol zvečer, jutri bomo imeli podelitev priznanj krvodajalcem in krvodajalkam. Zatem, da v mestni četrti je 540 krvodajalcev in krvodajalk. V glavnem veliko napram število prebivalcev pa malo. Ne? Če razmišljamo, da je v mestni četrti okrog 10.000 prebivalcev, potem je 514 številka majhna. Ne? Drugače pa moram povedati, da potem 25. praktično tako rekoč za dan mladosti bivši, ne? Bo svečana seja, kjer se bo podelilo tudi eno priznanje, eni kraj ali ne vem več, eno priznanje. Ja. Ne? Eno priznanje.
za pač nekoga, ki že nekaj časa dela, ne bi izdal tega imena. Uh-huh. Torej še ostaja skrivnost. Tako je, še ostaja. Zagotovo je pa pustil pečat pri svojem delovanju, ne, v mestni četrti. To pa tako konec, praktično konec uh-huh. meseca. Kdaj boste tole odrežili, torej v četrtek? Četrtek 25. maja. Ob 18. uri. Dobro, kjer boste na nek način zaključili tudi to praznovanje. Pravzaprav ste pa v začetku praznovanja tudi na nek način aktivno vključili otroke, ne? Namreč pripravili so koncerte, predstave, ja. Kaj se je dogajalo? V bistvu načrt je bil tak, da zajamemo vse otroke vrtcev na našem področju. To sta vrtca Jožica Flander in pa vrtec Jadvige Goleš, za svojimi enotami seveda, ki jih imajo. Na kar sem po nekem razmisleku povabil tudi k sodelovanju vrtec Ototon Župančiča, ki je v bistvu, ker sodelujemo izredno dobro z mestno četrtjo Nova Vas, in pa prvo šolce osnovne šole Leona Štuklja. Pri nas v mestni črti smo vključili tudi potem prve šolce osnovne šole Angli Besednjak, tako da je v treh predstavah, ki so jih izvedli skupina Fardamana Banda Impro, zelo znana improvizacijska skupina, moram reči, da so bili vsi na čelu z ravnateljicami in pa vzgojiteljicami in vzgojitelji navdušeni nad temi predstavami. Na samih predstavah je bilo zajetih 650 otrok višje starostne skupine oziroma starejših do 6 let. Za mlajše skupine, da ne bi bili prikrajšani, pa so organizirani obiski na enotah in ravno v ponedeljek je zadnja predstava za vrtec, za najmlajše vrtca Vančka Šarha. Uh-huh. To je enota Jožice Flander. Tako da je vse skupaj je zajelo to, te predstave, 12 predstav, 1400 otrok. Dobro. Torej ste bili kar pridni oziroma so bili pridni in delali, ne? Naredili nekaj tudi konec koncev za skupnost. Veliko veselje in bom rekel, da so potem na koncu otroci bili prav že razočarani, ker so, ko so se predstave zaključevale. Ja. Moram reči, da so izredno dobro sodelovali z njimi, z skupino. Uh-huh. Torej, tako krepite tudi v mestni četrti tabor medgeneracijske vezi. Vem, da tudi sicer pod vašim okriljem deluje veliko društev, bomo o tem morda še kdaj drugič, ker nas že čas malo preganja, pa za na konec, da še ponovimo, torej velika vaja reševalna jutri 24. maja in pa potem na nek način zaključek za slavnostno sejo. Ja, to bi bila neka, bom rekel, smetana na celi te organizaciji. Moram tu podariti, da je mestno črt tabor praznuje letos 68 let obstoja. V bistvu je bila ustanovljena kot občina Maribor tabor leta 1955. Ne je pa zdaj so zgodovino razpredal, ker je kar bila zanimiva in pestra in dolga. Morda še gospod Cerkvenič, kakšnem ti so zdaj nekako zaključujete letošnji praznik, ki je pač po nekaj letih zaradi korona časa, torej zopet poteka na polno in uživo? Ja, jaz upam, da bo jutri kar nekaj ljudi, tudi krdalce, da bo v 25. maja kar nekaj ljudi in to zaradi tega, ker bo društvo zeliščarjev predstavilo zeliščni vrtiček, ki je okrog doma krajevne skupnosti, pa pripravili bojo neke namaze, tako da pač jaz v tej priložnosti vabim vse krajane mesta četrti, da se pač nekako udeležijo teh akcij. Uh-huh. Tudi nekaj za pozob se bo našlo, ne? Če smem pripomiti, ne, na jutrišnji vaji bojo prisotni tudi gostje, v bistvu so to samo službene osebe, iz Maribora in pa tudi gostje iz Ljubljane, iz Ministrstva za obrambo.
Dobro. Jaz vam želim še uspešno in pa veselo praznovanje tega praznika Mestne četrti Tabor še vse do konca. In hvala, da... hvala za povabilo. Hvala lepa. Hvala tudi vam. Tako mi pa nadaljujemo, ostanite z nami. Tako, v moji družbi pa zdaj že lep dober dan voščim naslednjemu gostu in sicer županu občine Starše, gospod Stanislav Grajfoner, dobrodošli. Pri vas je tudi zdaj veselo, pestro, kaj te obeležujete občinski praznik. Gre že za tradicijo v kraju in kar nekaj prireditev se bo zvrstilo v teh dneh, a ne? Lep pozdrav vsem poslušalcem in gledalcem. Ja, res je, smo v obdobju praznovanja. Vsako leto je pri nas takrat zelo pestro. Imamo kar nekaj prireditev, ki se nekako na 14 dni potem odvijajo in bo kar zanimivo. Zdaj, ta petek nekako obeležujete večer, bi lahko tema rekli, z prireditvijo Polje, kdo bo tebe ljubil, potem v soboto sledi slavnostna seja in še kar nekaj, a ne? In še kar nekaj. Glavne prireditve, če lahko tako rečem, nekatere so že za nami, kot je otvoritev kaj iz Marjeta oziroma več namenskega objekta v Marjeti. Tako. In krasen objekt novi, nova pridobitev za občino. Potem je tako v petek je Polje, kdo bo tebe ljubil, to je že 25. prireditev, res tradicionalna, ki je vedno nekako v obdobju občinskega praznika. V soboto svečana seja oziroma proslava, imeli bomo zanimivega gosta Jureta Ivanušiča, ki bo malo popestril naš program, podelili bomo priznanja, nagrade, mislim, da bo kar lušno, pestro, zanimivo. In pa direndaj, ki se bo odvijal prav na občinski praznik 31. maja ob 5. uri. To pa je v otroke, organizaciji ne? Šole, tako, nastopajo otroci in pripravijo in takšen program ob zaključku šolskega leta. Pravzaprav so v dogajanje, v organizacijo opeta lokalna društva, otroci, ja. Torej starejši in mladi, na nek način tudi v teh dneh delujete medgeneracijsko. Praktično za vse generacije je poskrbljeno v teh dneh. Res je, imamo 47 društev v občini, večina jih deluje in zato je dogajanje zelo pestro, kot sem dejal. Že v četrtek imamo srečanje obeh društev upokojencev v občinskem središču, tudi že tradicionalno. Potem so še dogodki, ki se bodo v naslednjem tednu odvijali kot zanimivost. Tudi 3. junija je koncert tamborašev v dvorani v Marjeti. Potem 4. junija je nastop Gaša v priredbi krajevne skupnosti Zlatoličje. Da ne bom še kaj pozabil, tudi kegljaški turnir je v petek 26. dopoldan v Zlatoličju. To je kegljanje na Vrvici, kjer se v glavnem ta društva upokojencev in vsako leto res izjemen obisk. Tako da ja, pestro. Pestro. Pravzaprav ste celotno dogajanje nekako v dobrih dveh tednih oziroma v 14 dnevih strnili. Verjetno pa vse, kar se dogaja, pač oziroma dostop do informacij, teh najdejo na vaši spletni strani, a ne občani, tako je, tako ne bodo kaj obvestili smo o vseh dogodkih, tako preko naših novičk, kakor tudi seveda na spletni strani občine se najdejo vse informacije glede vseh prireditev. In resnično vabim vse občane, pa tudi druge iz drugih občin, da se teh prireditev udeležijo. Ker bo res pestro in zanimivo. No, konec preteklega tedna, ko sva že omenila, ste odprli tudi prenovljeno oziroma stavbo krajevne skupnosti Marjeta, gre za veliko pridobitev v kraju, predvsem društva so se razveselili in pa seveda tudi ostali krajani. Ja, dejansko res. Energetska sanacija objektov je pri nas nujna. Imamo kar nekaj občinskih objektov, zato smo se odločili, da glede na razpis pristojnega ministrstva sodelujemo na tem razpisu in smo bili tudi uspešni. Tako smo za namen rekonstrukcije tega objekta, večnamenskega v Marjeti, pridobili sredstva ministrstva v višini 90.000 evrov in pa LAS-a v višini 70.000 evrov. Objekt, kot sem dejal, je večnamenski že zaradi tega, ker se nahaja v njem tudi pošta,
ki je vitalnega pomena za, cel, za rečemo, praktično cel desno stran občine, če se tako izrazim. To je edini prostor, kjer ljudje lahko uredijo te, te zadeve, glede dviga denarja in vsega ostalega. Pošta ima sedaj prostore v pritličju, je dostopna za invalide, je precej večja, kot je bila, tako da je res ena krasna prireditev. Pridobitev za, pardon, za občino in kraj. V zgornjem nastropju pa smo rekonstruirali eno takšno dvorano, ki je v bistvu bolj kot ne namenjena vadbi, kot vadben prostor za naša društva. V tem delu je zelo, so društva zelo aktivna, imamo tamburaše, imamo dramske sekcije in vse kaj drugega. In je prostor praktično kot nadomestilo za prostore, ki so jih izgubili ob gradnji nove šole, ko smo morali to najstarejšo šolo, 100 let staro šolo podreti in v njej so vsa ta društva imele svoje prostore. Sicer pa zdaj, ko občina praznuje, je tudi ta veseli del, ne, bi lahko temu rekli, kako zelo ste ponosni na to in na soustvarjanje društev? To je res en bi rekel, res dober del našega obstoja, naše občine. Društva, dogajanje v društvih so dejansko, kot sem že nekajkrat rekel, pestra. In bogato življenje, kulturno, športno, je sigurno nekaj, kar kraj oziroma občina nujno potrebuje. Tako da sedaj, ko praznujemo, se veselimo. Veselimo se, da smo uspeli kar nekaj projektov v teh zadnjih 3 letih izvesti. Smo ponosni na njih in ne skrbime za prihodnost. Mislim, da je klima oziroma vzdušje v občini dobro in ne vidim razloga, da tako ne bi bilo tudi prihodnje. Kljub temu, da pa bo verjetno malo težje zaradi financ, bomo videli. Ampak vendarle, ne, kako že rečejo, kruha in iger, ne, to pa je vedno dobro. Ja, kruha in iger. Ta moto je pri nas bil bolj kot neprisoten, prej še bolj kot sedaj. Ampak, sveda, mi so bili tudi koronski časi, ki je to nekoliko je bilo malo, ne, podrugačilo. Je malo, tako je, ja. malo zamrlo, sedaj se pa zopet obuja. Ja, kruha in iger. Če se izvaja tudi investicije in se poskrbi za to, da se občina razvija, potem igre in kruh niso problem. Če pa so samo igre in kruh in razvoj občine ni, potem pa je problem. Zagotovo, vse mora biti v pravi meri in seveda tega veselega vzdušja bo zdaj v teh 14 dnevih dovolj. Torej, vse informacije najdejo na vaši spletni strani občine. Sicer pa, se pravi, morda še samo ponovimo, tale osrednji nekako spremni dogodek občinskega praznika bo se torej odvigal v soboto, a ne? V soboto ob 16. uri v naši več telovadnice ali pa več namenske dvorane. Žal nijamo prave dvorane kulturne, tako da vsi vabljeni, tudi vi. Podelili bote tudi priznanja, ja, in nagrade vsem zaslužnim občanom oziroma občankam, ki so prispevali. Morda že vemo imena. Lahko bi morda samo začasnega občana. Je bil predlagan naš gospod župnik, ki je pri nas že 50 let. Mislim, da gre v prave roke, tako da ostalo pa pridite, boste videli. Dobro. Hvala lepa in vse dobro vam želim torej še v nadaljevanju vašega občinskega praznika. Hvala tudi vam. Tako, mi pa potem nadaljujemo nekako bolj plesno, namreč v prihodnem tednu oziroma v prihodnih dnevih, ne prihodnem tednom, temveč ta konec tedna, 27. in 28. maja, bo v Mariborski dvorani Tabor potekalo plesno tekmovanje. O čem bomo govorili, izveste kmalo, ostanite z nami. Smo v zadnjem delu oddaje Report in kot že rečeno, torej se bo govora o tekmovanju oziroma o plesnem tekmovanju, ki ga pripravljajo 27. in 28. maja, torej ta konec tedna v Mariborski dvorani Tabor. In z nami je že predstavnik oziroma tudi na nek način oče plesne šole Role, gospod Branko Padjan. Pozdravljeni. Dobar dan, dobro večer. Skratka, vesel sem, da sem po dolgem času spet z vami tukaj v studiju. Marsikaj se je spremenilo. Plesna šola Roli letos praznuje 35. obletnico obstoja in v, nekako v sklopu vsega tega se vračamo znova z
plesnim festivalom Rolly Dance Open v dvorano Tabor. Torej v živo, ne? Tudi vse in na stare tirnice, na ta stare tirnice, tako kot je bilo doslej. Da, v živo. Ja. Gre za zanimivo tekmovalno prireditev, ki je namenjena na sicer tudi širši javnosti, da si jo pridejo ogledati. Pravzaprav, če se bomo lahko deležni? Ne? V bistvu se bodo predstavili oziroma tekmovali, ker vse generacije bi lahko temu rekli. Zelo, zelo veliko različnih plesnih zvrsti, vse starostne skupine, ki lahko plešejo in to je čisto kratek odgovor na vprašanje. Od tistih štiriletnikov, ne? Baby skupinah do seniorjev, ne? Ki so nad 30 plus. Da, res je. Kar se plesnih zvrsti tiče, če zdaj takle malo ponazorim, od baleta do plesa na drogu, breakdansa, najbolj zastopanega v tem trenutku in najbolj popularnega urbana ali pa hip-hopa, do artističnih zadev, kot je, ne vem, jazz, balet, modern, skratka, zelo pestra zgodba. Kako pomembno je to tekmovanje, ki ga prirejate zdaj že tradicionalno? Mogoče bote zdaj presenečeni, ko bom rekel, da sploh ni pomembno. Ne? Ni pa pomembno v tem smislu, da bi zaradi tega festivala, kot mu mi pravimo, nekaj ljudje potem šli na, z svojimi zmagami na evropska svetovna prvenstva in tak dalje. In čar tega festivala je ravno v tem, da ni pomemben. Ni pomemben zato, da bi tekmoval z nekimi drugimi plesnimi šolami, ampak na tovrstnih festivalih, ki jih je v Sloveniji kar nekaj, zdaj se v kratkem obeta še eden, mislim, da januarja tudi v Ptuju podoben kot naš, v bistvu tekuješ sam sabo. In to, kar smo pogrešali na teh uradnih tekmovanjih, kjer se v bistvu boriš, tepeš za uvrstitve na svetovna in evropska prvenstva, tega pri nas ni in ljudje so veliko bolj sproščeni in spodbujajo, se pravi, različni klubi se spodbujajo med sabo. Tudi sodniki, ki jih imamo, lahko pod ocene tudi napišejo svoje komentarje, kako si oni pač vidijo, kako oni mislijo, da bi neka koreografija ali pa neke stvari izgledale boljše. In to je v bistvu največji čar tega festivala. Torej ne bo toliko prešarja, ne? Oziroma pač tega stresa. Točno to. Naj povem, da v glavnem so zastopane vse plesne šole in klubi Štajerske regije. Zelo veliko je tudi Ljubljančanov. Letos prvič prihajajo plesalci in plesalke iz Romunije in Avstrije. Hrvaška, smo sosedje in to je jasno, da pridejo. In poseben čar vsega tega skupaj so tudi sodniki. Povabili smo sodnike, ali pa na take festivali pridejo sodniki, ki jih seveda povabimo, ki uživajo nek ugled v plesnem svetu in kjer se ti lahko na njega zaneseš, da ti bo res dal tako oceno, kot si jo zaslužiš, po njegovem mnenju seveda. Strokovnem mnenju. Ne? Da, sigurno, po strokovnem mnenju. Kar se pa tiče sojenja, je pa tudi sojenje tako organizirano in narejeno, da se med petimi sodniki najboljša in najslabša ocena zbrišeta, ampak ti nikoli ne veš, kdo bo dal najboljšo ali pa najslabšo oceno in potem res dobiš tisto ta pravo oceno, ki si jo zaslužiš. S tem. Gre za neki drugačen kot koncept tekmovanja. Rekli ste tudi mednarodno obarvan, ne? Tekmovalci so iz drugih držav prihajajo. Koliko je prijavljenih? Mislim, da so že prijave seveda zaprte. Prijave so končane. 1700 v dveh udeležencev v dveh dnevih. Začnemo že v soboto ob 8:30 zjutraj in bo ta festival trajal do večera. Dokler se v večernem delu ne zgodijo tako imenovane gale. V te gale se uvrstijo med solisti, duoti, skupinami in tako dalje. Se uvrstijo najboljše ocenjene koreografije in tam se še enkrat pomerijo za finančne nagrade. In glavna finančna nagrada za najboljšo skupino v gali je 1300 evrov. Naj pa povem, da v teh gali, da je ta festival v bistvu narejen dvotirno, najprej plešeš in tekmuješ v svoji kategoriji z enako zvrstjo plesa in z enako starostno skupino. V gali se pa zgodi to, da lahko plešeš z najbolje ocenjenimi, tako da naprimer v gali lahko pleše nekdo z angleškim valčkom na drugi strani in se pomeri z nekom, ki pleše balet.
Sicer pa bomo na tem tekmovanju lahko videli tudi, če rečemo temu, novo zvrst plesa, če lahko temu tako rečem, tako imenovani line dance. Ne? Začeli ste ga tudi uvajati v vaši plesni šoli. Že? Line dance je v bistvu zelo stara zadeva, aha, ampak smo to malo in potem kake stvari včasih malo tone v pozabu, ko sem jaz bil najstnik, me je gospod Herman Mirko učil ta line dance, Hali Gali mu je bilo ime, še danes se ga spomnim. No in zdaj so skozi čas se te stvari posodobile in tako dalje in to je postala ena izmed najbolj popularnih plesnih zvrsti iz veliko razlogov. Prva je ta, da plešeš sam v skupini, se pravi, ne rabiš plesnega partnerja. Drugo je, da imaš določeno število korakov, da jih ni neskončno veliko, ampak da jih imaš in ko se te korake naučiš, jih potem tudi plešeš v vse štiri različne smeri. Zaradi tega je, zaradi teh razlogov je ta zadeva popularna in moram priznati, da imamo kar velik naval, tako da načrtujemo tudi vadbo med poletjem. Švicfest, upam, da se prav zapomnil ime, tudi eni štirkrat imamo v planu, da se bomo v parku predstavili. Skratka, zelo pestro, zelo fajn. Namenjena je ljubiteljem plesa, a ne? Vsem starostnim skupinam, ker pa še nekaj, ne, na tiste korake, ki jih že obvladaš, ki si se jih že naučil, lahko menjuješ tudi glasbo. Se pravi, ne vem, včasih se zgodi, da plešemo nekaj na dunajski valček, pol ta isto koreografija na angleški valček, pol skratka, glasbo je možno menjavati. Še je možno, da se vpišejo morda v kakšno skupino? Plesne, vedno vsi dobrodošli v vse plesne šole, ker če ljudje plešemo, potem nam je življenje lažje in lepše. Običajno je tako, da delo plesnih šol poteka v skladu z nekim šolskim letom, tako da v tem trenutku se v glavnem ukvarjamo z mladoporočenci. Na vidiko poroke, ne? Ja, jaz sem tudi računal, da bomo videli, kaj sodelovala, pa vidim, da so nekaj stvari ne, še lepimo. Pustimo to. Tako da, v plesu se zmore kaj dogaja, ampak takrat, ko so šolske počitnice, mogoče malo manj intenzivno, drugače pa od jutra do večera. Dobro. Seveda bo pa zagotovo zelo zanimivo torej, ta vikend v Mariboru, ne, ki je namenjen, da se ga vsi ljubitelji plesa pridejo gledati, kaj ti marsi, kaj bodo lahko videli. Konkurenca je izjemna in ravno preden sem čakal na tale intervju, so me klicali še iz Primorske, še ena plesna šola, da oni bi pa tudi prišli, zato ker so videli, da je ful močna konkurenca in zdaj žal jih nismo mogli sprejeti, ker imamo do minute razporejena oba dneva. Bodo morali torej pohiteti v prihodnjem letu. Da, dobro. Ni druge. Hvala lepa in seveda vse dobro v teh dveh dneh, torej 27. v soboto in 28. v nedeljo. Naj torej bosta uspešna. Hvala lepa in dobrodošli plesavci in gledalci. Hvala lepa tudi vam, dragi gledalke, cenjeni gledalci, da ste bili z nami še v enem reportu. Ostanite še naprej v naši družbi in seveda želim vam, da se imate ta konec tedna prijetno, kajti pred nami je pestro dogajanje vseh zvrsti. Z moje strani pa imejte se lepo in nasvidenje.